kuverte z nalogami in evo, kar izberta prvo. Komentirajo Olimpij in gol. Komentirala boste, pa pazi zdaj to. Lasten gol, se pravi gol Mihe Zajca. Tam na posnetku so krkaši v zelenmu, vi pa v belmu, da nam okay, zamenala. Ja, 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 ja. Lepo zdrav, pozdravljeni na Wembleyu v Novem mestu. Pri drugi zeleni, ampak muhasti zvezdni Krona Veter podaja do... Najlepšega, najlepši na igrišču, najlepši na igrišču. Na levi, to ne bo nečistega, na levi... Na levi nogo gol! To je neverjetno, pa to... Ali je to mogoče? To je ta mojster! Kdo je to? Kdo je to? Kdo je to? Kdo je to? Miha! Miha Zaj! Pa ne, da je Miha enkrat zadev. Tako. Naslednja naloga, ajde. Tri možnosti, tri kuverte. Sta znani ljubljanski vizažistki, naličite je jaric. Jaz sem tako brez pilinga. A se kdaj to delal? Ne. To je svinčni. Jaz predlagam, da ne boš žoknu uč, da je malo nižje črta. Ja. Izgledaš kot Angelina Jolie. Jaz sem tak, ja. Prelepa. Ben, men je cute. A sem že? Ja, počasi. Pa to nikoli ni tako hiter. Je, je, je. Jaz dam uč dol, ti pa moraš... Kole gor mazaj. Jaz sem to rekel, lepško ponovatno. Namanjala sta Jerco, prosim, če predstavite svojo kreacijo. Ja, mal pokomentirajte. Ta kreacija se imenuje Joker se vrača. Zelo dobro sta opravila svoje delo. Leta in leta izkušen. Ja, tukaj sem, ja. Poglejte me, vsi me gledajte. Oh my god. Grozen. Grozen.